8 jabłek olupimo. Raspolovimo. Izdolbemo semena. Na to jabolka narežemo na tanke krhlje. V 700 g moke dodamo 20 g pecilnega praška. Presejemo. Ščepec soli, žlica cimeta, sladkor. Olupek ene bio limone. 6 jajc. Olje, 250 ml. 100 ml mleka. In še zadnji jogurt. 250 ml navadnega jogurta. Mešamo 5 minut, dokler se sestavine ne zgnetejo v gladko maso. Sprva počasi, nato hitreje. Pripravljeno. Zmes je gladka in tekoča. Ko imamo enkrat maso pripravljeno, jo zlijemo v pekač. Tale pekač je mere 30×40, ampak tudi večji bi prišel prav. Manjši raje ne, ker bo testo med peko vzhajalo. Testo porazdelimo po robovih. In začnemo s postavljanjem jabolk. Meni bodo v ta pekač šle 4 vrste. Zato si predhodno si preračunajte približno, koliko vrst gre v vaš pekač. Jabolka porinemo do dna pekača. Medtem prižgemo pečico na 175 stopinj, da se segreje. Še zadnja jabolka. Na koncu potresemo še z rjavim sladkorjem. Če nimate rjavega, tudi beli kristalni sladkor pride prav. V pečico na 175 stopinj, 40 do 45 minut. V pečico. Z nožem preverimo, če je pecivo pečeno. Pustimo, da se malo pohladi.